Živjo, sem Jaka Jakopič, predstavnik društva Onkomen, ki osvešča o moških boleznih in sem zelo počaščen in vesel, da sem gost oddaje iz centra v Gol. Verjetno za kamberki, ne? November je, stvari so naložene. Pa gremo v Ljubljano, štartamo. Vreme je lepo, večer bo še lepše. Vidim, če lahko kličem Isaka takle. Kamo danes se pogovarjali? Danes je Onkomen. V tem letu praznuje 20 let od diagnoze, dan zelo življenjska. Res se veselim. Veš, kaj je Onkomen? Veš, kaj je november? Veš, zakaj? Pa kdo si je zmislil to? Ne veš. Pa lahko res našo oddajo poslušaš. Čau. Evo, prihajamo v Ljubljano. Malo se že mrači, ne? Evo, Jaka, prihajamo. Ljubljana, Šiška. Može biti tako dramatičen, ne? Lahko grem domov. Ne, zdaj pa ne. Toni, žal ti je lahko, da ni zrovno. Ne nabijem. Kaj si ti nare? Evo! Isak je nervozen. Marele so že? Tega le bomo predstavljali. No, se vidi, da je športna duša. Glavne, mi bolj ko ne že imamo postavljeno. Isak še finalizira. Čakamo jako, pa snemamo. A si se kdaj počutil ko super enak? Ne, nikoli se nisem počutil kot super junak. Bolj sem se počutil svobodnega, da sem lahko izrazil svoje mnenje in je bilo to sprejeto. Bolj sem se počutil takrat junaka, ko sem komu pomagal. Veš, ono, in ko Onkomen nadane svoje brke, ne, a veš, sem napolj razmišljal, tako ko one risanke, ne, postane močnejši in se upa več stvari mogoče, ne, ali pa je bolj predrzen. Zdaj, brki bojo še kako oddajo z nami, tole bo šlo dol. Nekaj boš našel za sebe, nekaj boš našel mogoče za koga okrog, da mu pomagaš, da mu svetuješ, da ga usmeriš. Nekaj od tega, koliko je pomembno, da si ti ta prvi, pa da poskrbiš za ljudi okrog sebe. Poglejte oddajo, ne bo ti žal.